A smo v temi? Intro? Moram skaj boja. Anže mi je ukradel moj sladoled s pumpe. Ne, držim ti, ko ste to štimala. Buongiorno tutti! Midva sva na road tripu, greva čist dol v peto Italije. Za nama je že enih 700 km. Ja, več po mojem. 1000 km imamo za narediti vse skupaj. Prva destinacija je Bari, malo sva že sparjena. Pa sva se ustavila za sladoled pa sokac. Šofer utrujen? Nič. Nič. 5-6 dni sonca pred nama. Greva pogledat, če je res lepo, tako kot pravim. Molto bene. Naslednjič, ko se oblastiva z Barija. Prispela sva na Bari. Ne na Bali, Lari Bari. Pogrešala sva, jaz sem pogrešala ta italijanski vibe. Let the adventure begin. Paštica se dela na roke. Ta oblika je značilna tle za ta predel Italije. Takole jo pa sušijo. In tole bo vzela za domov. Kot suvenir. Tle je še kar. Tudi popoldne šola imajo debatne krožke, takole. Pred vrati sedijo, pa se pogovarjajo. A ne? Ful govor. Toliko sva lačna, da hvala Bogu, da so prinesli predjed. Tole so tirali. Značilni grestini za Bari. So v enem takem cute placeu. Hobotonca visi stropa. Pa papigo imajo, da se dere. Peljejo jo ven, ker je preglasna. Za Italijane je preglasna, to mene je res glasna. Naročila sem morsko hrano in komaj čakam, da pride. Že čaka na sladoled. Vsi čakajo v bistvu na sladoled. Vrsto za sladoled ste videli, a se je splačal čakati, bo pa že povedal. Jutr še enkrat? Ob 11 se odpre. Jaz imam granito. Anže pa sladoled. Lahko noč. Bom jutr za zajtrk granito. Drug dan. Zavenjala sva na eno lokacijo iz Barija v Polignano a Mare. Prišla sva se kopat. Tole za nama je slavna plaža. Ker sva jo prišla pogledat in zdaj sva jo videla in zdaj gre naprej. Ja, ker je malo je preveč ribic na njej. Je pa lepo. Malo preveč, sploh do vode ne prideš. To je lejna definicija malo premalo ribic. Malo preveč ribic. A sploh vidite, kje kakšen plac, ko se še lahko ležeš? Ja, jaz ga vidim tam. Ja, tam na skalah, ja, tamle nekam se mogo početi sred. A greva na skale? Ampak je pa noro, ko se je to naredilo. Noro. A smo? Smo. Včeraj sva se kopala, dan sva že na novi lokaciji, kaj se izgovori? Albero Belo. Albero Belo. Kako? Albero Belo. Greva malo en giro tlele, pa na eno dobro kavo, ker sem čist preveč zaspana še. A me pelješ? Ja, pa na sladoled tudi. Na sladoled. Malo kasneje poveva, zakaj je to mesto unikatno. Due cappuccino? Lahko presedam? Seveda.
coffee time is the best time. Uživava v eni kavarnici tle v Alberobel. Mesto je posebno zaradi tega, ker so posebne hiške. Včasih so gradili tako hiške, da če je prišla inšpekcija po davke, prav feudalna gospoda so prišla po davke, so tako v bistvu naredili, da so potegnili eno opeko ven in se je cela hiška podrla. Ampak mogo je biti pa točno določen kamen. Ko so prišli feudalci, ni bilo kaj za obdavčiti in oni so bili okej. In pa so nazaj zgradili. Izmuznili, ja, in pa so nazaj zgradili. No, tako da, poleg hišk imajo pa tudi en poseben biskit s tako kremo, limonino kremo pa mandli. Boste probali? Noče probali. Pa noče, pa več za naju. In ko smo že pri limoncah, a poznaš ono igrco? 1 limonca, pol limonce, 5 limonc, pol limonce. Kaj pa pol 5 limonc, pol limonce? In zdaj ti moraš ponoviti 5 limonc, pol limonce in se spomni svojo številko. 3 limonce. 3 limonce, pol limonce. In jaz zdaj moram ponoviti 3 limonce, pol limonce, 8 limonc, pol limonce. In jaz zdaj seštejem 11 limonc, pol limonce. Ne, ampak pa je fora, da če je več ljudi, narediš še tako, da pokažeš, na koga mora ponoviti. Prav morajo vsi spremljati in ponavadi piješ limončelo, ko se greš to igrico. Ajoj, češpijanske igrice. In pol so že vsi in noben ne ve, koliko limonc je pol limonce, 1 limonca pol limonce, ali sta pa 2 limonci pol limonce. Ja, in bolj, ko piješ, manj veš. Manj veš, pa tudi presenetaš, a veš, zato, ker ti rečeš, na probi, zdaj mi je začela. 1 limonca pol limonce, 5 limonc pol limonce. 5 limonc pol limonce, 1 limonca pol limonce. Ja, tako moraš ploskati, tebe je pa lušteno življenje. Zakaj moraš ploskati? Ja, lik zaradi tega, ker je pol še težje, ker delaš 2 stvari hkrati in se možgani zmedejo. Probi. 8 limonc pol limonce, 1 limonca pol limonce. 1 limonca pol limonce, 7 limonc pol limonce. 7 melonc pol limonce. To je to, pa sploh nisva pila limonc. Da gledam zdaj, kjer je ta prav tale kamen, da ga vam potegnem, da testiram teorijo. Zdaj itak več ne gradijo tako, zdaj ste to zacementirano, ne vidiš? Ne, meni ne zgleda, meni res zgleda, kaj so poderali. Lej no, čez kar lukne not. A tebi to zgleda, da te sni? Halo? In koga vidim skoro? Jožko. Koliko stopinj je? 31. 31 stopinj imava. Zares se še nisva kopala. Noro vroče je. Zdaj v tem Alberobelu je bilo tudi noro turistično, kar nama ni všeč, tako da zdaj se pomikava naprej. Prej, kot sva mislila, greva na nov kraj. Upam, da bo tam zakopati in manj ljudi. A mi lahko prosim razložite, kva delala je? Leja, ne moreš tle lulat. Zdaj greva na plažo. Noro vroče je. Nimava sreče take kot na Siciliji, da je bila plaža kar v mestu. In 1, 2, 3 stopna, ampak sem parkirala nekje Bogu za nogu. Ampak vsaj fige sem dobila. A sveže? Sveže, trgane. Drevesa. Končno na plaži. Namatrala sta se 100 na uro, ampak zdaj sva tukaj. Ne premakneva se. Cel dan bova tle. Misija pa je, da najdem nekje še Aperol. Let's go. Ja. Why?
festivalu. No, greva. Apejmo. Buongiorno Bari. Anže je skočil po listek, parking listek. Nazaj smo v Bariju, kjer se tudi najboljši je. Tako da danes smo to v planu. En dan preden se vračava nazaj v Slovenijo, nažret se vsega boga. Dobre italijanske hrane. Začneva z kavico, pol greva na en bajeda nebeški burger s hobotenco in valjda tudi sladoled bo padel. Tako da, just the way I like it. Gremo. Ena od značilnosti za Bari je to, da se posod suši takole perilo, cunje na balkonu. V Italiji je še kava sladica. Jaz bom to, for sure. Coke and one water. Za kosilo bova imela burger s hobotenco. Čakala sva 15 minut, pravijo, da je to obvezen postanek, ko si v Bariju, tako da verjamem, da bo res božansko. Je pa tle hobotenca, pa ni tako, pri nas piščanca ali pa svinjina, tako, nekaj vsakodnevnega. Tole zgleda bolano, hobotenca pa burata. Vse tipično za ta predel. Kuje dobro. Prav kuje dobro. Vse se ceni. Hamburger je bil nebeški, za sladico pa granita. Kaj drugega itak nič ne paše, kaj to kroče. Breskova granita. It's a beach day. Kupila sem klobuček, ker sem svojega pozabila doma. Sonce je tako zelo močno, da ne bom riskirala nobenih opeklin, kljub temu, da imam zaščitni faktor na obrazu in telesu. Poletje v Italiji je v full swingu, na polno, tako da mi da bova danes preživela tale dan na plaži. Z Anžetom so šla zdaj s plaže, oba sparjena, greva danes domov in na poti lačna itak ful, zagledava restauracijo, ki je polnivana cela šipa z njihovimi Michelinovimi zvezdicami. Ne vem, kako bi bilo bolj zaključiti tale najin trip kot tole. Buenissimo. Upam, da ste uživali, ker mi dva sva, a ne Leskovar? Ja. Zdaj pa, buen appetito in arrivederci. Sva v Italiji v mestu Pescara, ki je malo nižji dol od Riminija, pa malo višji gor od Barija in jeva tle v restauraciji, ki ne znajo angliško. In naj vprašajo, iz kje sva. In le reče Slovenija in ona, oh, beautiful. Pa le reče, oh, you know where it is? Ah, no. Italijani.